Dobrodošli v Showcastu. Moje ime je Petra Kalan in vi spremljate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od vsebine. Vesela sem, da sta danes v moji družbi kar dva gosta. Oba sta nasmejana, vedno dobre volje in pravi vrelec pozitivne energije. Ona je nekdanja stevardesa, vplivnica, kreatorka spletnih vsebin, diplomirana vzgojiteljica in zaprisežena moralčanka. On pa je prvi nasmeh slovenske glasbene scene. Je plesni navdušenec, ljubitelj bobnov in tudi mladi očka. Sta pa oba skupaj novo pečena voditelja, ki jih lahko spremljamo v oddaji Ja pa Jadešov. Z mano sta Dejan Vunjak in Lucija Urankar. Lucy. Lucy. Kako te Dejan kliče? Dejan me kliče Lucy. Zdaj sem se kar navadil, kar kličem Lucy. Aha, ok. Tako da Oboje. Ja, Na oboje se odzoveš. Na oboje se odzovem. Res vesela sem, da ste si vzela čas, no verjetno je kar pestro zdajle zadnje tedne, ne? Ja, zadnje 2 meseca sta bila zelo, zelo pestra, oziroma še pričakujem, da bo ta naslednje 2 meseca pestra, ampak je fajn. Mislim, se učimo, se zabavamo, je nekaj novega, ampak imam tako dobro družbo, tako da tudi, če je pestro, je še hkrati zabavno. Enako, glej, se vidiš, ne rabim čisto nič dodati, ker čisto isto razmišljam. Opa! Zdaj se vrnemo k oddaji, k vajim hobijam, izobrazbam, ampak najprej me pa zanima, katere predmete sta prinesla. Tukaj imamo kar pestro za mizo. Dame imajo prednost. Hvala. Izvoli. Jaz sem prinesla odbojkarsko žogo, ker sem trenirala odbojko 3 leta v ženskem odbojkarskem klubu v Domžalah in jo še vedno igram 2-krat na teden, ljubiteljsko, čeprav zdaj zadnje 2 meseca bolj ne, ker ni časa. Potem sem prinesla, kako bi temu rekla, flaško za vodo. Flaško ali flašo? Flašo. Tale ima liter. Tale je flaša. Liter pa 100 ml gre v tole flaško in to je en tak moj značilen znak oziroma simbol, ker imam 13,000 različnih teh flašk. Si zbirateljica. Nisem zbirateljica, imam po mojem 5 različnih flašk in ne vem, s tem se hidriram in s tem vsaj kaj spijem čez dan, če imam kozarc, ne Pa spijem. spiješ tiste 2 litra pa Takrat pol. ne govori, takrat je edina krat. Aha, Zato je dobro, da je liter pa pol. ja, ker takrat ne govorim, a ne Dejan. No, zdaj pa ti predstav svoje 2 predmeta, potem bomo pa skupaj A imamo 2 ali predstavili. imamo 3? 2. Ja, 2, v redu, jaz sem 3 prinesel. Ne, jaz imam tako. Moj prvi predmet je v bistvu kitara, ki je bila tudi očetova, lahko dam to tudi Ja, že prej stran. sva opazila, ne? Ja, Je kar... je kar obdelana že, fejst, v bistvu zdelana. Igral je na njo oče, kar nekaj skladb je posnetih s to kitaro. Tudi jaz jo igram zdaj, recimo. Tako da to je prvi inštrument in na tej kitari je tudi večinoma melodij nastalo saj mojih. In je v uporabi, jo ne spraviš v vitrino in smo... Ne, tale je v uporabi, ker ta more biti v uporabi. To sem rekel, da hočem, da je ena kitara vedno v uporabi. Ena telekasterca, električna kitara, tisto imam pa pri sebi doma, v dnevni sobi. Tista je pa v bistvu prva električna kitara, bolj kot ne od očeta, in tudi tisto je večino časa igral na odru. In samo eno sezono sem jo tudi jaz imel na odru, pol sem pa rekel, da je mal prevelika vrednost, ker je iz 70 let in sem jo dal kar doma. Lepo jo imam zraven televizije. No, druga so ključi od avta, da ne bomo kazali znamke, ampak ključi od avta, zaradi tega, ker sem res ogromen ljubitelj vožnje. Tudi recimo za zanimivost lahko povem, da že 13 let, ko z brendjevimi barabami nastopamo po Sloveniji, večino časa jaz vozim domov, ker se umirim, pa tudi v bistvu ena izmed želja je, da bom vedno imel toliko denarja, da bom lahko si privoščil tank bencina in da bom lahko se usedel v avto, kadar se mi bo zapasal in se samo vozil. Aha, ne pa osebnega šoferja, to pa ni želja. Ne, jaz rad vozim. Tudi ko si utrujen po 6 urah Jaz nastopa. vedno. Da potem lahko zapelješ še v McDonald's. Ne, to pa, čakaj, zdaj si pa pretiravala. Ne jem toliko McDonald'sa, kakor pa vozim. Ampak jaz ne bom pozabila, enkrat smo bili na snemanju in mene Dejan kliče, kje si Lucija, sred noči, in jaz, ko je ne vem, v Ljubljani. No, da jih peljem, se je špila, dej se dobimo v McDonald'su. Sem rekla, ok, in smo pojedla. Ampak zakaj? Ja, ampak zakaj? Zato, ker je edino takrat to. Ne, zato je to najboljša stvar, ampak ker je to edino odprto ob teh urah, ki se mi domov vozimo. Ne, ja, vedno vozim domov. Skoraj nikoli, razen če sem res fejst utrujen, potem prevzame, ne vem, kjer od naših članov, drugače pa vedno jaz vozim domov.
po nastopih. Tudi ko se vidva okoli po intervjujih. Danes? Sva prišla? Skupaj. S katerim avtom? Z Dejanom. Kdo je vozil? Dejan. Je dober voznik, se varno počutiš. Gremo naprej. Tretja. Ne, odličen. Ne, ta tretja bi pa rekel, evo, ta tretja Ta je pa kar pogost. Ta je pa telefon, je pa ta tretja stvar, zaradi tega, ker pač enostavno. Se danes vse dela na njemu, pa rad imam telefonske klice, pa sploh recimo takrat, ko kakšnih prijateljev dolg časa ne slišiš. Na ta način v bistvu ohranjaš lahko veliko stikov s prijatelji, ker pač ni več časa, da bi se veliko srečeval v živo in potem vedno, ko je čas, obrneš telefon in si živo, kako si, vse štima, vse v redu, kaj noga, aha, ok, v redu, se sliša, čačo, živijo. Pa se znaš odklopiti od telefona, od socialnih omrežij? Ne zaradi socialnih omrežij, ne zaradi družbenih socialnih omrežij, ampak zaradi tega, ker telefon, predvsem zaradi tega sem sabo prinesel, ker se rad pogovarjam s prijatelji, ker se rad koga pokličem, tako, zaradi tega. Pa potem imam tudi jaz pa tretji plan na telefon. Če zdaj zadnje čase veliko pogovarjata? Sploh ne prek telefona, ker sva skozi skupaj. Vsak dan, po 8 ur, 9 na dan. Večinoma časa. Največ vidim tebe trenutno od vseh. No in seveda skupen predmet oziroma simbolno je pa tale nova oddaja. Tako je. Te kartice podarimo vsem gledalcem, ki pridejo v našo oddajo, kot za en spominek. To so pa v bistvu najini listki, oziroma kartice. Kartice, iz katerih lahko bereva tekste. Ne morava brati. Ali pa se jih probava naučiti. Poskušava ne brati, ampak probava si zapomniti, kaj morava povedati in da imava take neke oporne točke. No, dajte mi povedati, kako je, ko te Jože potrebuješ pokliče in si the chosen one za vodenje ene take oddaje. Sem malo nazaj slani in poslušal. Ta pričakovala se je že prej, kaj je šušljalo. Definitivno nisem tega pričakovala, ko je me poklicala njegova hčerka, če lahko pridem na čaj k njim domov. In jaz tako, kaj bom šla jaz? Jože, tu potrebuješ domov na čaj, kakšno je to vprašanje? No pa mi, da se prej nista poznala. Ne, mi, da se prej nisva poznala. Torej, jaz sem samo poznala njegovo hči. In potem smo se usedali na kavč in je on meni začel razlagati in me spraševati, kaj bom delala naslednje leto. In jaz tako, ne vem, to, kar že zdaj delam, plus če bo še kakšen projekt prišel. In potem Jože reče, mi bomo pa delali novo zabavno glasbeno oddajo in bi bil jaz ful vesel, če bi bila ti naša voditeljica. In jaz brez besed in gledam njega in gledam njegovo ženo tam zraven mene na kavču in sem kar tako del njihove družine, se mi je zdel res. In potem jaz tako, in tako sem se zjokala, ker, ne vem, zabavna glasba in narodno zabavna glasba meni res veliko pomenta in s tem sem gor rasla in tudi, da se vidim v neki taki oddaji, bi rekla, da sem imela neko željo že, ne vem, že od otroštva, ampak nikoli ni bila to taka specifična želja, ker nisem vedela, da je to dosegljivo, oziroma mogoče nisem verjela vase, da je to dosegljivo. No, potem pa, ko mi je še povedal, da bo moj sovoditelj Dejan Vunjak, sem bila pa sploh ker se poznava zdaj koliko 3 leta. In glih zato, ker ga odprej poznam, sem vedela, da bom imela nekoga, na katerega se lahko zanesem, kljub temu, da bo to čist nekaj novega in da se bo treba veliko naučiti. In pa sem rekla, pejmo dajmo, ne? Kako si rekla, pejmo dajmo? Super. No, pri meni je bilo pa malo drugače, pri meni je bilo dosti hiter. Midva z Jožetom se je tako že poznava veliko leta. Tudi jaz sem začel svojo glasbeno kariero v oddaji Na zdravje, v katero sem pač prišel tudi na njegovo pobudo. In velikrat so se pogovarjala in sem jaz rekel, da enkrat v življenju si pa želim tudi probati nekaj takega, ker pač jaz imam rad v bistvu, zelo rad imam vse, kar se tiče kamer, kar se tiče glasbe, kar se tiče vsega živega, recimo, ne vem, pa sem imel mladinske serije, pa sem film posnel, recimo, celovečerni, pa v muziklu sem bil, pa plesal sem, pa glasbenik sem v osnovi po poklicu in sem rekel, evo, en tak, bi se pa preizkusil še v voditeljskih vodah. In njemu je to nekako ustalo v malih možganih in ko je prišel čas, sva bila na kavici in je rekel, a še zmer misliš resno glede tega, kar si rekel? Pa sem rekel, ja, sem resno mislil glede tega. In evo, se je poklopil in je rekel, me je vprašal, če bi bil voditelj v oddaji, sem rekel, da ja, potem je povedal za Lucijo. Sem bil tudi navdušen, zato ker tako, kot je rekla, Lucija se poznava že dlje časa, smo v bistvu bili že rekel, kar družinski prijatelji že bili prej. Pa v bistvu vedel sem, da ima isto energijo, da ima isto neko ljubezen do slovenske glasbe, do narodno-zabavne glasbe, do zabavne glasbe. In to, kar
to, kar vidiš na kameri, ko pogledaš Lucy, vidiš tudi v živo, ko jo pogledaš. A ne? To je ona in to mi je všeč. Ne? Tako da. Zdaj bom pa kar malo zajokala, Da ti malo popiham na dušo. Ne, ampak je resnica. Je resnica in sem tako rekel, da ja, ker sva energetsko nekako enaka. Kako velika odgovornost pa je bila prevzeti vodenje petkovega šova? Zdaj vemo, Blaž Švab in takrat Melanie sta postavila res visoke standarde. S kakšno odgovornostjo ste šla v ta projekt? Pa se jaz bi rekel, da so postavili vsi visoke standarde. Ni kar tako, da dobiš glavni prime time termin, glavni termin sploh ne na nacionalni televiziji. Tako da in Blaž in Melanie in recimo Boštjan Romih in Jasna Kuljaj in vsi, ki so v bistvu šli in so postavili neke standarde. Tako da sva šla z nekim velikim strahospoštovanjem, to moramo priznati, to moramo povedati, ker tako, kot sva rekla, jaz v osnovi sem po poklicu glasbenik, ona ima tudi svoj poklic ampak moraš se podati, moraš probati in moraš skočiti v vodo in potem začeti plavati. In pa hvala Bogu, imamo za sabo takšno ekipo, ki naj podpira in tudi daje nasvete, ljudje, ki so izkušeni, ki nam pomagajo pri scenarijih, pri produkciji in tudi vse to, kar delamo, je taka dobra energija. Tako ne čutiš toliko tega pritiska, ker so tako, saj boste, saj se ta načela, to morata paziti, to morata gledati, tukaj morata biti taka, oziroma tukaj morata, ne vem, paziti na izgovorjavo in to. Tako da nekako so naj tako lepo upeljali noter, ni bilo tisto tle pa plave, ampak smo počasi. Iz vdajo v vdajo. Definitivno, veliko strahospoštovanje, ampak zraven tega, ko se zavedaš, da moraš čim boljš domač povedan narediti, dostaviti, se probaš tudi zraven zabavati. Zdaj, obeh smo navajeni v bolj te sproščeni, pogovorni verziji iz socialnih omrežij, koncertov. Je bil to tisti najtežji del, omiliti to absolutno govorico sproščeno? Jaz lahko za sebe povem, da meni je to najtežji del. Jaz rad govorim, veliko govorim, veliko klepetam, ampak to je pa zdaj čisto ena druga sfera, drug segment, ki ga je treba usvojiti in vem, da ga bom usvojil, ampak rabiš nekaj časa, da v bistvu v glavi narediš preskok. In za mene osebno je ta preskok najtežji, ampak mislim, da iz vdaje v vdajo smo vedno boljši, vedno bolj natančni. Tako da definitivno je bil to zame osebno. Niti ne to, kam v katero kamero pogledati, kako gosta pospremim, kako, kako se posloviti, kako najaviti gosta, povedati, glasbenika, kako povedati nekaj v glasbeniku. To nič, ker bolj ko ne poznam to sceno, to pa je. Vse, kar je Dejan povedal, se popolnoma strinjam in je res zanimivo, da imava isti problem. V bistvu ne bi rekla problem, isti izziv. Tako je, isti izziv. In tudi meni se zdi to najtežje. Na začetku sem bila še res zmedena glede kamer, ker nikoli se nisem, vedno kar jaz snimam, je bilo ena kamera, en telefon, oziroma katerikoli projekt sem delala, je bilo vedno fokusiramo na eno stvar. In zdaj sem mislila, da bo to največji izziv, je pa dejansko slovnica in pravilno slovno. Ampak je to super, zato ker v življenju moraš delati stvari, ki so izven cone obdobja in to je res izven cone obdobja. V kateri si izven cone obdobja, tako kot je rekla Lucija. In Mava to. Kaj malo se spodbuja, veš? Ne, super je. Tudi lepo je pol vedno v bistvu videti, tudi fajn je videti, kako ljudje spremljajo, kakšne odzive potem dobivaš po vsaki oddaji. Recimo, fajn je imeti aktivno publiko. Torej, enim, ki povejo to, drugim, ki povejo to in ki spremljajo, ki so nekako fokusirani. Tako veš, da v bistvu imaš neko težo in da ljudje spremljajo, kaj poveš in kaj sporočiš ljudem. In to je meni zelo všeč. Naj tako ostane. A tudi, če pride do kakšnih takih bolj negativnih komentarjev, kako se pa s tem spopadate? Jaz mislim, da vsak komentar je komentar, oziroma lahko je konstruktivna kritika, jo bo vzela v smislu, ne bom rekla, da vidim vse komentarje, ker je nemogoče, da bi videla, oziroma prebrala vse komentarje, ampak če pa zasledim nek komentar, ki je konstruktiven, ga preberem, načeloma se velikrat midva pogovarjava o komentarjih, mislim, da se velikrat pogovarjava o komentarjih, ampak če je tak komentar, da predebatirava, kaj je bilo, zakaj je prišel in kako bi to ne popravila, ampak v prihodnosti se mogoče
Da pomagam, no. Izvoli. Ne, kako bi mogoče lahko izboljšala, bolj pazila na to. Ja. Ker ponovadi so komentarji, sej pa ne, jaz bom tako rekel, da v bistvu jaz sem navajen različnih komentarjev, že od mladosti, pa ne samo od svojega dela naprej, ampak tudi od očetovega dela naprej. Jaz sem bil v osnovni šoli in ko sem prišel v osnovno šolo, oče je bil znan, je bil popularen, zdaj nekateri so to sprejemali na nek način, drugi so sprejemali to na drugačen način in sem bil deležen obeh strani, tistih, ki so v bistvu hvalili in tistih, ki so v bistvu kritizirali ali pa niti ne kritizirali, imeli pač drugačno mnenje. Ne? Jaz sem navajen in tudi podpiram to in sprejemam to, da ljudje imamo različne okuse, ljudje imamo različna pričakovanja, ljudje imamo različne želje in tako je tudi v bistvu tukaj. Ne? Nekateri imajo neko vizijo mogoče ali pa neka pričakovanja drugačna ali pa neka mnenja drugačna. Mi imamo taka, mi stojimo za tem, kar delamo, vemo, kaj bi radi sporočili, vemo, da bi radi imeli zabavno glasbo, zabavno glasbo, narodno zabavno glasbo, slovensko glasbo, da bi radi spodbujali, kaj se v Sloveniji dogaja, da zakaj so naši kmetje odlični, zakaj je to življenje lepo, da tudi mogoče kaj sporočimo v Sloveniji, ne vem, kakšne zanimivosti, da človek, ko se usede v petek zvečer, da se ima lepo, da uživa, da se sprosti, da pozabi na tiste skrbi, na tisti pritisk, ki ga je imel čez teden, hkrati pa, da ko ugasne televizijo, da poleg tega, da se imel lepo, tudi kaj izve o svoji deželi. Tako da mi delamo za tiste, no saj jaz vem, da delam za tiste in vedno mi je lepo v bistvu, ko dobiš na koncu kakšen komentar, kaj sem imel pa lepo lušno, ali pa koliko ene pozitivne energije in dosti primerjam to z glasbo, enako, ne moreš enostavno ne moreš biti vsem všeč, najti moraš svoj krog publike, ne? Tako da to je nekako to, hkrati pa kritike morajo biti, moraš slišati tudi drugo stran, ker samo tako lahko napreduješ in samo tako se lahko naučiš. Samo tako, ker če gledaš samo sebe in če gledaš samo tiste, ki te hvalijo, bom zdaj povedal en stavek, ki mi ga je Dušan Zore, to je moj klaviaturist, povedal čisto na začetku glasbene poti. Je rekel, Dejan, jaz ti bom povedal samo kritike. Je rekel, hvalijo naj te drugi, jaz ti bom povedal kritike, ker samo iz kritik se lahko naučiš in samo iz kritik lahko zrasteš. Jaz sem tvoj najbližji človek in ti bom povedal direktno v obraz, kaj mislim. Ne? In to cenim in to mi je zelo všeč, ker tako lahko napreduješ. Zato smo tudi danes tukaj, kjer smo. Zdaj moram vprašati, kakšen šef pa je Jože potrebuješ? Tudi on bolj poudari tisto, kar gre narobe, je tako pozitiven človek. Že to, kar ste rekli, šef. Jaz njega sploh ne tretiram kot šefa, res. Meni je on bolj kot prijatelj oziroma res. To me je dale mentor, to me je dale čist presenetilo. Sam ti je? Sam ti je? Sami so imeli te percepcije, da je on šef, ampak lej. Verjetno pa je neko spoštovanje. On je tak ekspert in res, imam do njega izredno spoštovanje in kar on reče, oziroma on je že res toliko enih dobrih stvari naredil, toliko enih dobrih oddaj, kvalitetnih, da ve, kaj dela in verjamem v to, da pač ima občutek in da bo naredil tako, da bo dobro za ljudi. Tako da mislim, kaj, sej naj jo pohvali, pove tudi, kaj je treba popraviti in to je čisto tako, kot mora biti. Jaz bom pa rekel, za Jožeta potrebuješ takole. No, dej povej. Ja, res ga dolg časa poznam, ampak recimo, da ga zdaj v zadnjih 3 mesecih spoznavam zelo dobro in zelo v srž, kdo je, kaj predstavlja. In moram povedati, da že prej sem ga spoštoval, zdaj se pa v bistvu nivo spoštovanja do njega, to je zdaj osebno resnično govorim, res dvignil. Res ga spoštujem, res je neverjeten. Lepo mi ga je gledati, da po tolikih letih ustvarjanja, ker jaz pač vedno rečem, ustvarjati in živeti od tega, od glasbe, od ne vem, česarkoli recimo, je kar težko v Sloveniji. Ampak tlele ne bom niti govoril živeti od tega, ampak meni ga je všeč gledati, s kakšnim še zmeri istim entuziazmom dela, uživa, kljub temu, da je naporno, kljub temu, da v bistvu je veliko stvari za urediti. Koliko ima on klicev telefonskih, vse živo, koliko različnih projektov.
res mi ga je lepo gledati po vsaki vdaji, ko nehamo snemati ta njegov nasmeh na obrazu, ko gleda recimo, ne vem, pa folklorne skupine, ko plešajo, pa ne vem, kakšne glasbene točke, ko so pa recimo, ne vem, naju, pa ljudje, ko pridejo, zdaj na zadnje je bilo tako lepo, ko so kmetje po koncu vdaje tekmovalca sta prinesla s sabo kruh, pa salamo, pa njihovo domače vino in tako naprej smo odprli in vsi gledalci in midva in cela ekipa smo se zbrali na odru in s tem žarom, ko je on gledal v bistvu, kaj se ustvarja tukaj, kaj se dela, res je lepo to. No? In pol vse te neprespane noči, ko mu vidiš, da je včasih zmatran, utrujen, ampak ko pride in se začnemo pogovarjati, kaj bomo naredili v naslednji vdaji in on takoj pade noter. In, jaz moram povedati, da tako, zdaj, ko ga vidim, da človek po več kot 30 letih ustvarjanja na slovenskem prostoru še zmeri s takim entuziazmom in žarom dela, to je res nekaj neverjetnega. In jaz resnično upam, da bom čez 20-30 let isto imel tako kao. Res. Da bom res to delo, kar delam. Pa to, ko pride po oddaji, pa naj stisne kaj en oči, a veš, tako bravo, super sta, bravo. Tako res, tak. Je odličen mentor, no? Odličen mentor. Tako da jaz imam samo superlative za njega. Dejan, prej si omenjal svojega očeta, ne? Veš, kako mi skozi mi zvoni, jaz bom dal ta telefon tlele dol, ker tole je, takole, evo ga. Prej si omenjal svojega očeta, ne? Ja. Pa me zanima, kdaj pomisliš, kako zelo ponosen bi bil na te, če bi bil še živ? Veš kako, to je zelo... Vprašanje je tako, bom odgovoril na njega. Jaz mislim, da bi vsak oče bil ponosen na svojega sina ali pa na svojega otroka, na svojo hčero, če bi videl, da rad to dela, kar počne, ali pa če bi tudi nadaljeval neko pot, ki jo je tudi on rad delal. Jaz mislim, da to je zelo težko vprašanje. Ne? Verjamem, da bi bil ponosen, tudi če bi zdaj delal čisto nekaj drugega, pa da bi prišel domov, pa da bi me videl veselega, da delam to, kar delam. Verjetno je pa neko zadovoljstvo večje, pa mu bi bilo, če bi bil še živ, ko bi videl, da ta glasba še naprej živi, da v bistvu, če gledamo, drugo leto bo recimo 40 let Brandjevega ustvarjanja. Ne? Prva pesem je bila narejena 86. leta, to je bila Mandarina in evo, še danes se ta pesem prepeva med ne samo starejši generacijami, ampak tudi mladimi, ki so stari 16 let. Jaz takrat nisem bil v planu, ko se je ta pesem pela. Tem, kaj jaz zdaj le pojem pod odrom, kdaj, 2krat nisem bili še v planu. Tako da, in to mi je všeč in verjamem, da bi bil zelo ponosen. Zraven tega pa ja, tudi verjamem, da bi bil ponosen, ko bi videl pa ples, pa voditeljstvo, pa vse te stvari. Tako da, ja, absolutno. Tudi ti si nedavno postal očka. Oliverju. Ne, si kdaj potihem želiš, da bi tudi on nadaljeval to družinsko dediščino? Na to bom čisto isto odgovoril, recimo tako, ko sem prej rekel, naj dela tisto, kar ga usrečuje. Ljudje veliko, življenje je kratko, življenje je kratko, hitro čas beži in naj se ukvarja s tistim, kar dela. Zdaj, če bo, tako kot sem rekel, če se bo posvetil, da bo že 3. generacija naše glasbe, Brandjeve glasbe, če bo to uspel, če bo to ratal, jaz bi bil definitivno vesel in srečan, ne? Bi se lagal, če bi rekel, da ne, ampak če bo kuhar, če bo karkoli v življenju, pa da bo, če bo, ja, ne, naj bo samo vesel v tem, kar dela. In naj se zjutraj zbudi in naj gre rad v službo, naj ga v življenju driva, kako se temu spremlja, sreča, ljubezen. Naj v življenju res dela, da bo imel neke izzive, da se bo zjutraj zbudil in bo rekel, ja, gremo, ne pa da se bo zjutraj zbudil, pa bo, še en dan. Sam to si želim, evo, to, za svojega otroka. Lucija, ti otrok še nimaš, ne? Ne. Ampak imaš pa veliko izkušenj z njimi. Si diplomirana vzgojiteljica predšolske vzgoje. Tako je, Si kdaj delala v teh vodah? Ja, seveda sem. Veš kaj, jaz sem prej že, torej prek študentskega servisa sem delala vsako poletje v vrtcu. Tako da sem bila torej na leto po 4 mesece v vrtcu, skoraj skozi. Drugače sem imela pa tudi Cicibanove urice, sem vodila vsak teden po 2 uri. To so za tiste otroke, ki ne hodijo v vrtec, da se malo socializirajo. Poleg tega sem učila angleščino, tako da ja. In potem te je življenje In potem me je življenje tako po koncu faksa, oziroma še pred koncem me je življenje popeljalo v tujino, bolj natančno v Dubaj in tam sem preživela 3 leta, sem delala kot stevardesa. In tudi tam sem delala z otroci, ne? Ja, tudi na letalu so bili otroci in
To je bilo pa samo inicijativno, da si se jim posvetila. Ja, definitivno. Jaz sem vedno rekla, da tudi potniki so bili tako malo otroci, da to moraš pristopati tako, kot z otroki. Lepo greš na njihov nivo, poveš, zakaj nimaš več, ne vem, določene hrane, se jim upravičeš, ponudiš alternativo, tako kot otroku doma, ne? Tako da ja. Kdo ima bolj zabavne, šokantne, bizarne zgodbice? Ti iz letov v Dubaj ali ti iz nastopov na veselicah? Odvisno kaj, Dejan, ne. Jaz mislim, da ti. Verjetno Jaz mislim, da ti sam, jaz sem jih več povedal. Ne, mogoče odvisno v kakšnem kontekstu in v katerem življenjskem obdobju, ja. Mogoče imam jaz v 3 letih več, ampak ti imaš pa definitivno zelo zanimive. Ja, mogoče, ne vem, kaj bo vsak na svojem področju. Ja, tako. Ampak kako zanimive? V kakšnem Če smislu? hočeš tako ga fascinirati svojim poklicom, katera je tista prva zgodba, ki vam pade na pamet, da bi ga šokirala? Izvoli, dame imajo prednost. Lahko ta stavek spet uporabim, zato da jaz razmišljam. Čakaj. Mogoče ta, da je z nami skoraj letel Steven Seagal. Skoraj. Ja, ok, da čisto na hitro povem. Torej, mi smo bili v Dubaju, smo čakali na, torej, da vzletimo pri gateu in nam je pač pilot povedal, da bomo imeli enega VIP potnika, ne. In jaz tako, ok, kdo je, dajte mi povedati, ne. In on reče Steven Seagal in jaz tako, Marička sveta, ne. To so vsi ti filmi, ki sem jih... Zobe umivati. Ja, ki sem jih gledala, ker sem bila mehna, ne. In potem smo ga mi čakali pol ure in ga še vedno ni bilo. Valjda bi mogel biti v first classu, torej v prvem razredu. In je potem se pilot odločil, da kljub temu, da je on VIP, ne bomo pustili potnike čakati, in smo odleteli brez njega. In ga pustili v Dubaju, ker si je gospod privoščil, da mal potegne. Mislim, da je kar slabo ocenil vašo letalsko družbo. Ne vem, ampak verjamem, da so ga dali hitro na drug let, ker je pa le Steven Seagal, no. Kaj pa kakšna najbolj nora, bizarna, najbolj nora, bizarna. Nori potnik je na vsakem letu eden, tako da teh imam veliko. Ne, ljudje so različni in tudi kulture so različne in običaji in način komunikacije je pri vseh ljudeh drugačen, tako da to sem se res naučila, da z ljudmi delati je težko, ampak zelo rada delam z ljudmi in moraš biti tak človek za to. Tako da z vsem se da zmeniti samo na različne načine, no. Drugače pa najbolj bizarna zgodba s potnikom, ne vem, to, da smo leteli v Ameriko in sem eno gospod toliko navdušila, da je gospa potem mi dala njeno zapestnico. Kot darilo. Njeno osebno zapestnico in jaz bolj, ker sem ji govorila, da ne, da je v redu, a ne, da se sem plačana za to delo, da ne rab mi ona dajati nekega darila, bolj je vztrajala, da pač se ona to želi, ker je tudi videla, kako sem se ukvarjala z otroci in to, in mi je potem podarila zapestnico in to se mi zdi tako res, wow, ker ne vem, napitnino ja daš, ampak da daš nekaj osebnega nekemu neznancu, mislim, tako da res, ja. Si se res vtisnila, ne? Ja, pa še zdaj imam to zapestnico. Dejan, kaj pa kakšna tvoja taka iz veselic, tam se pa verjetno dogajajo nore. A ti je dal kdo kakšno zapestnico kdaj? Vrgal na oder. Ne, veliko daril, jaz sem veliko že daril dobil, veliko zelo lepih, veliko in risbice od otrok in recimo razne lesene izdelke, metuljček lesen, sliko leseno mislim, iz lesa, potem pa gor narisana slika mene pa otroka tega, ki me rad posluša. Marsikaj se je že zgodilo, recimo najbolj mi je ostalo v spominu, recimo zdaj iz ta prvega šusa, da jo povem, igrali smo v Komendi in sem si med pesmijo Zelene oči, sem skakal med solotom in sem se zapletel v kabel od kitare in sem padel po tleh in sem si zvil gležen in sem se zvrnil, cel je naredil. In zdaj v tistem momentu jaz nisem hotel, da bi zdaj to izpadlo, da ljudje, ne vem, koliko je bilo takrat, 2000 ljudi ali 2000 pa pol ljudi, ne vem, velikih je bilo glavnem. In jaz nisem hotel zdaj to, da bo to izpadlo kot nekaj čuden ali pa da ne pade ta neka energija in sem začel skakati in sem še 1 uro pa pol skakal po tistem gležnu. Meni seveda fantje so se smejali, to je bilo, mislim, da bobnar več ni mogel naprej. Vse je v redu, ko je bilo pa konec, ko sem jaz dol stopil iz tega odra. Se je smel naslednji mesec tak gležen. Je bilo več smešno. Ja, ne, ampak to so zabavne zgodbe, veliko zgodb smo imeli, pa tudi zdaj, recimo po 13 letih, ko se domov vozimo s fanti, se pogovarjamo, a se spomniš tam tisto, a se spomniš tam to, a se spomniš tam tega, a se spomniš, ne vem, 2krat so mi zob krušali,
Glavno, Z mikrofonom. Ja, nekdo je prišel čist srečen, čist vesel, gor na oder, hotel je z nami zapet in enostavno v tistem šusu, ko je on bil, wow, kako dober, je pač ruknil mikrofon in dup noter in sem začutil si tako, pa si pel naprej. Ja, tako da ne, ampak so lušne zgodbe, drugače so pa zelo lepe zgodbe. Recimo, ne vem, ena zgodba mi je bila, ko je prišla ena gospodična, to je bilo že kar nekaj let nazaj. Ena gospodična je prišla na veselico in je prinesla s sabo osebni dokument in mi je pokazala osebni dokument in je rekla, jaz sem bila rojena tisto leto, ko je bila Mandarina izdana, pesem Mandarina. Je rekla, no, in oče je prišel tako srečen domov in tako mu je bila všeč ta pesem, da mi je dal ime Mandarina. In mi je pokazala star osebni, pa si je spremenila ime. Pa si je spremenila, ja, ne vem kaj, spremenila si je ime, ampak prav Mandarina. Prav Mandarina, ne vem kako je bil priimka, ampak prav Mandarina, ja. Tako da pa imamo pa je prišel enkrat en Rom do mene, pa je rekel na veselici, pa je rekel, jaz sem pa Brandy. In sem mu dejansko dal Brandy. Ja, veliko različnih zgodb, no, veliko različnih zgodb. Ampak zdaj imamo pa veliko svojih najnih. Ja, iz veselic? Iz veselic, kar rada na veselic imamo skupaj. Koliko krat sem bila na Dejanovi veselici? Ne smo bili mi skupaj. Škofja Loka. Ne, Pulanska dolina, ja sej. V Škofji Loki. Ja, tako smo bili, sem jo gor potegnil, na oder sva skupaj pela. To je najbolj najna zgodba. Nedeljska veselica je bila in sem jo gor potegnil, ker sem jo videl, da... Ne, jaz plešam na plesišču kot vsak normalen človek, ne, in vesela, nasmejana, Dejan špila na polno, super, žurka, veselica in jaz slišam, no, danes je pa z nami tudi moja prijateljica, ki je včasih živela v tujini, ne bom pozabila tega stavka, in ona obožuje slovensko glasbo in zato bo danes malo tukaj nekaj zapela. Jaz pa seveda nisem pevka, ne? Sem voditeljica, sem vzgojiteljica, sem pevka, pa res nisem. No, pa sebe res podcenil. Ampak za vzgojiteljico rabiš nekaj, ne? Ja, otroške pesmi znam in znam tudi igrati kitaro, ampak da bom pa na odru pred 2000 ljudmi pela to Dejanovo skladbo, pa žal, je bilo kar zanimivo. Ja, sej sem mogla biti, ker nisem imela izbire, Dejan. Tako da imamo tudi ta skupni spomin. Mogoče pa kdaj kakšna skupna pesem pade. Za back vokalistko? Lej. A pa viš za uno plesalko zadnji. Bi šlo, ne? Kako? V redu. Zdaj ste že dodobra zakorakali v prvo sezono Ja pa jade šova. Kako pogosto, kako ta sinhron, kako pogosto zdaj vsakodnevno uporabljate tale Ja pa jade? Se je kaj povečala frekvenca? Se je človek tega kar navleče? Skos. Pa ne samo midva, tudi moja okolica, ne vem, pridem zjutraj v lokalno kavarno po kavo in mi reče tam en gospod, ja pa jade, kva pa ti tle? Glih sem hotel to zdaj hotel to povedati. Ful se je prijel in ful je fajn, da se je prijel, ker Ja pa jade res, sploh v srednji Sloveniji se mi zdi, da ga zelo uporabljamo. Tako da sem vesela, da se je to. No, jaz lahko povem, da smo šli mi zdaj za eno agencijo nastopati na Lošin, hvala. Koliko se vidi, da je... Prav skozi skupaj in točno vem, kam se že sinkronizira. Zdaj smo nastopali z ekipo na Lošinju za eno agencijo in ko sem stopil noter v prostor, bilo je 480 povabljencev in ko smo prišli noter, je bilo Ja pa jade, ja pa jade, ja pa jade, ja pa jade, ja pa jade. In sem prišel tam z enimi glasbeniki, smo si delili oder in prva stvar, ki prije gor, ja pa jade. Tako da definitivno se je ta beseda prijela. Lej, ne vem, a je v SSK-ju? Upamo, da bo v SSK-ju. Ni je še, verjetno, ampak jo bomo spravili v SSK-ju. V najno je že. Ja pa jade. Zdaj, zanima me, ti, Dejan, če ne bi bil pevec, ne? Ja. Bi bil igralec, če sem prav mislila, da je bil v enem obdobju to tvoja dilema. Moja največja dilema je bila, a iti na srednjo glasbeno šolo ali iti na AGRFT. To mi je bila velika želja, v bistvu srednjo glasbeno. No, takrat sem malo akademijo, nekako tako sem razmišljal. Želel sem si biti zelo igralec. Mene je sploh, ker jaz sem začel Pepi vse ve, to je bila moja prva, v bistvu, moje prvo spoznavanje s kamero je bila serija Pepi vse ve
skupaj z Janezom Škofom, pa odličnim režiserjem Tugotom Štiglicom, žal pokojnim. In takrat so me res navdušili nad kamerami, nad serijami, nad snemanjem, nad igranjem in tako. In potem so prišli še Temna stran lune je bil film, pa potem je bila še ena serija, pa Ježkove nagrade sem nekaj snemal, tako da vodil. In sem mislil, da bom igralec. Nisem si predstavljal, da bom glasbenik. Za glasbenika je res prišlo potem, v bistvu sem igral bobne, mislil sem, da bom bobnar v kakšni skupini, v kakšnem bendu, čistko igral delal sem srednjo glasbeno, potem in akademijo, sem mislil, da bom v vojaškem orkestru, ali pa kakšnem policijskem orkestru, ali kaj podobnega, ali pa poučeval, ampak življenje je šlo potem čist kontra, ne na koncu, ne bobnar, ne igralec, ampak čist v svojo smer, ne. Tako da ja, sem imel to kar veliko. Pa še danes bi, z veseljem bi Kdaj danes. puščaš odprta ta vrata? Za AGRFT, ne, ker ne točimo si čistega vina, mislim, da nisem tako dober v igranju. Imaš ti igralce vrhunske, ne. Bodimo iskreni. Ja, bodimo iskreni, ampak z veseljem bi pa še v kakšni seriji, kakšnem filmu, kakšnem musiclu, to pa z veseljem še se bi udejstvoval še. Tako, ja. Si Lucijo že ogledal v njeni novi predstavi, kjer nastopa Ženske brez filtra? No, daj povej, Dejan, a si vzel čas, Dejan? Kaj? Si še vzemam čas za to iščem? Ne, bom rekel drugače, zdaj sem se spomnil boljšega izgovora. No, povej. Želim si na vsak način priti, ampak so vse predstave tako hitro razprodane, da ne pridem In nimaš pokazati. nobenih vez, da bi ti zrihtal. Ne, nobenih vez. Nobenih vez. Ampak Povej mi, Lucija, no, ti si se pa res znašla zdaj s polno žlico zajema življenje, ne? Tudi na gledaliških odrih oziroma na odrih te lahko gledamo. Kako pa se počutiš v tej vlogi? Odlično. Zdaj je odlično, na začetku je bila seveda prisotna trema, tudi zdaj je, pred vsakim nastopom je prisotna trema, kar mislim, da je v redu, ker s tem nekako spoštuješ publiko, spoštuješ to delo, ki ga delaš, ampak zdaj pa res uživam in tudi tako odlično ekipo imamo s puncami oziroma ženskami, se res razumemo, poleg mene so tam še Desa Muk, Tanja Kocman, Tina Gorenjak in pa Nuška Drašček, naš režiser je Ranko Babič, producent je pa Pop-up teater in res, a veš, kaj rečejo, joj, kaj so ženske na kupu leti perje, a ne? Stari, to ni res. Jaz ne vem, s katerimi ženskami se ljudje družijo, ampak res smo fajn zasedba in zdaj gremo proti 60. ponovitvi. In ne vem, v garderobi je polno smeha, tiramisu Nuška skozi nos, ta tiramisu, pa skozi jemo neki, ne vem, res Desa take poka, jaz sploh ne moram. Ampak res, poleg tega pa toliko se učim od takih žensk, ki imajo že, ne vem, po 20-30 let izkušenj in na odru in v oddajah in se lepo vse prepleta, veš, one mi dajo in nasvete za moje nastopanje pred televizijskimi kameri, ker so vse nastopale pred televizijskimi kameri in za nastopanje na odru, tako da je res odlična kombinacija. Ampak ja, ta oder je zdaj prišel v moje življenje tako v zadnjem letu, oziroma zadnje pol leta in dobro se počutim, fajn. Zadnjič je bila tukaj Nuška Drašček, ne pa je malo razložila, kdo je, zakaj, ti si ta mlajši del, ne? Ti si najmlajša. Jaz sem ta mala. Te veliko naučijo tudi od življenja mogoče te ženske? Ja, definitivno, ne samo od biznisa, ampak tudi življenja. Predvsem kako sprejemati kritike in pohvale, ker tudi pohvala je včasih težko sprejeti. Se mi zdi, da zdaj smo vsi tako naravljani, kao, a pa ne, sej nisem, veš, da upravičiš tako. Ja, da kar upravičeš, a pa ne vem, rečeš, danes dobro zgledam, pa rečeš, ja, veš, tole je bilo pa 2 evra. Zakaj? Reč, hvala, super, a ne. To naprimer pa, ja, odnosi z bližnjimi in to in profesionalni odnosi, to se tudi zelo veliko učim od njih, ker imajo zares, kako bom rekla, zelo po domač, pošlihtan imajo v glav. Tako. Kaj pa ti njim prinašaš, da vidim, da kakšen TikTok posnamete? To je vredno tvoje masko. Ja, mislim, da jim prinašam to neko svežino, neko da jih popeljem nazaj v družbena omrežja, naprimer Desa Muk ima zdaj Instagram profil, ne? Lepo prosim. Uspeh. Pa to, da mislim, upam, da jim popestrim dneve z mojo energijo in prisotnostjo. No.
Torej, zdaj samo še čakamo, da bo Dejan šel si ogledati to predstavo, da bo še on lahko Cela ekipa se mora to gledati, sej ste sej. povabljeni Ampak vedno. jaz bi res rad prišel, to iskreno povem, jaz bi res Ja. rad prišel, ampak enostavno je zdaj tako. Ampak se zdaj bo konec sezone, drug let, Dejan, drug let. Kaj? Drug let. A drug let nadaljujete? A zdaj nehate? Ja, zdaj bo konec sezone, maja je konec. Do maja bi bo rad. Zdaj, kako pa potekajo ta vaša snemanja? Rekli ste, da ste zadnje čase res veliko skupaj, da vadite, da pišete scenarije. To je potem od ponedeljka do petka, kakšen je vajen urnik sedaj, ko je? Definitivno, v ponedeljek snemamo. Ponedeljka do ponedeljka. Od ponedeljka do ponedeljka. V ponedeljek snemamo oddaje, takrat gre cel dan, potem se v torek, to snemanje se zavleče, odvisno potem po koncu oddaje se še vedno radi podružimo in z gledalci, ki pridejo v oddajo, in s tekmovalci, kmeti, torej in z celotno ekipo, da proslavimo, da smo posneli še eno oddajo. Pa da predebatiramo, Pa da se pogovorimo, kaj lahko izboljšamo, seveda, da tudi posnamemo kakšne videe potem na koncu za družbena omrežja, povemo, kaj se je dogajalo, tako da pridemo ob ene polnoči pridemo domov, nekaj takega. Naslednji dan se dobimo ob 9, 10 in tako potekajo v bistvu dnevi. In potem pišemo, kaj si želimo povedati, kaj želimo sporočiti, kako bo nekaj vsebino, kaj. In to v bistvu debatiramo iz dneva v dan. Pa pišemo scenarije. Pišemo scenarije, probamo narediti presenečenja in tako to poteka v bistvu od ponedeljka do nedelje in potem tudi midva vadiva, se slišiva tudi recimo za vikend, ne vem, če je ona nekje na predstavah, če jaz recimo, ko sem na nastopih. Lahko povem, da včasih se celo zgodi, da ko se recimo vozim iz nastopa, kakšen član od ekipe, članica od ekipe vzame telefon v roke in gremo skupaj tekst čez in potem ob 3 zjutraj jaz vozim in mi nekdo bere in to je iz dneva v dan in potem recimo se midva, ne vem, ali pa se jaz zapeljem, če ima ona zelo naporno, pa pride po predstavi, zdaj je bilo to nazadnje, da je imela cel dan snemanja, potem smo pisali, potem si imela še predstave in na koncu se dobila še pri tebi doma, zato da sva šla čez besedilo. Tako da je to nekako konstantno. Od snemanja, potem so tukaj še intervjuji, potem pride pa moji tereni. Ko ti obiskuješ kmete. Jaz obiskujem še naše kmete, torej gremo na teden 2 kmeta obiskat, ampak predvsem je to v enem dnevu. Tako da, ne vem, zadnjič smo se peljali naprej v Solčavo, torej to je pri Logarski dolini gor, ne, je bilo že to uro pa pol, potem smo se pa peljali še isti dan v Koper, ker smo obiskali še našega 6. ali 7. kmeta in potem smo se peljali še domov in je bil kar pester dan, to je bilo takoj po snemanju. S tem, da je bilo po snemanju, čakaj, imam telefon prvo, lahko pokažem slikco, ne? Širo. Ob 6:30 zjutraj tako, živo ekipa s kavo v roki. Ne, imamo skupino. Živo ekipa s kavo v Najboljše pa roki. to, ker sem prišla domov ob 1 zjutraj in ob 6:30 smo bili že zmenjeni, da štartamo. In jaz vem, da so oni vsi spali. In jaz bom za nalož poslala sliko, živa ekipa, jaz sem že na terenu. Kaj pa vi kaj? Ne, glavno, je pestro, je fajn, res za 75-minutno oddajo, ki jo delamo, res je v ozadju kar veliko truda, veliko dela, ampak se na koncu se splača. Jaz vedno rečem, če rad delaš to, kar delaš, in jaz res to rad delam, ona tudi to rada dela, je v bistvu vredno vlagati v ta čas in v ta trud. A si potem, ko je oddaja posneta, si jo skupaj ogledata, oziroma kako je bilo prvič? Kako se je bilo prvič gledati? Poslušaj, verjetno je bilo tako navdušeno. Jaz sem že večkrat gledal tako. Prvo oddajo smo pogledali skupaj in smo jo dejansko gledali v studiu in se mi zdi, da je bila to res, meni je bila to taka res lepa zelo lepo smo si naredili. Naročili smo si hrano, mize in smo na odru, na LED screenu smo gledali oddajo. Torej, prvo. Ti smo velikom ekranu, smo si pripravili in sebe vidiš res 3 metre, 3,5 metra visokega. Naslednje oddaje smo si pa pogledali vsak posebej, zakaj jaz imam skoraj vsak petek predstavo in nikoli ne moram gledati v živo oddaje, nikoli ne moram gledati takrat, ko se predvaja, tako da jo vedno potem na soboto pogledam za nazaj. Itak je pa v nedeljo tudi ponovitev, tako da bi jo lahko tudi načeloma v nedeljo, ampak imam tudi predstavo v nedeljah, tako da... Enako. Jaz si tudi zavrtim oddajo nazaj. Hvala Bogu za zavrtenje nazaj. Zato, ker pač ob vikendih se dela, se nastopa in potem pride pa nedelja in v nedeljo malo pospiš in potem že akcija naprej. Tako da ne ponovitve, ne te, ampak za nazaj si pa vedno ogledamo, ker tudi potem lahko vidiš, vsak si pogleda, na koncu se pa pogovarjamo,
kaj se lahko popravi, kaj se lahko izboljša. Narediš neko samoevalvacijo, kaj pač rabi. Točno tako, ne? In mislim, da je to zelo dobro. Čeprav, iskreno povedano, jaz sam sebe težko gledam, ne bom rekel, ne maram gledati, ampak težko, zdaj sem se skozi leta že navadil in pogledati se in poslušati se. Ampak, pa nek drug ne vem, še zmeraj je čuden občutek. Po 13 letih je še zmeraj čuden občutek sebe gledati in poslušati. Kaj pa tebi, ti si verjetno bolj navajena? Ne? Ja, pa sem mislila, da mi ne bo tako težko. Ampak res tudi, ko smo doma skupaj, mislim, sem lih prišla danes predstave in sem ujela zadnji delček oddaje in sem bila tako, da bo že konc. Prav težko, ne vem zakaj, ampak tako res. Ne vem. To, ker jaz sama delam in sama montiram, že 100-krat pogledam prej, tukaj pa v bistvu ne vidim, dokler ne gre v etera. Mogoče je odlik zaradi tega, ali pa zato, ker je to šele kaj 4. oddaja, zdaj, jutri pride. Se boš navadil. Tako da se bom navadil. Ne, se na koncu se navadil. Meni je bilo to vedno, pač isto pri plesu, so me vsi spraševali, a gledaš, pa sem tako, ja, pogledam, samo zelo težko. Ampak je pa res, da si tudi sam največji kritik, tako da sam si do sebe točno največji veš, jaz točno vem, kje sem bila, kje sem se zmedla, kje sem narobe naglasila, kje je to in to me res moti. Vem, da nikoli ne bo popolno, ampak težko je, nekoč bo. Tako mislim, da se kar vsi ljudje imamo enako. A si sama sebe rada gledaš in poslušaš? Ne, nikoli. Vidiš. Pogledaš pogledaš recimo tako svoje podcaste in se gledaš in rečeš, mogoče se nimamo dovolj radi, ne, da bi se gledali. Ne, to ne. Drugače se slišaš, drugače, ko sam se tukaj le poslušaš, ali potem, ko pride zvok takole direktno. Ja, si rečeš, res imam tak glas. Ja, no to je še po 13 letih, veš. Kaj pa ne vem, kako kakšen glasbeni nastop pogledaš, to je pa drugače, verjetno, ali pa video spot. Ne, enako. Tudi ne? Ne, enako. Aha. Enako. Zanimivo. Ja, zanimivo. Mislim jaz sem pač iskren. Jaz povem tako, kaj sem rad v teh postopkih, obožujem te vse postopke, tudi v studiu recimo, ko grem in zapojem. Navadil sem se v studiu poslušati samega sebe. Ampak recimo lahko pa povem, vedno vprašam nekoga drugega, ki je v studiu, ko jaz nekaj zapojem, če gremo recimo na glasbo, kako se tebi zdi? Jaz sam sebe težko ocenjujem, sam sebi težko rečem, tukaj pa zdaj le sam sebi verjamem, tukaj bi pa lahko poudaril malo bolj to, tukaj bi, do neke mere tukaj je pa zadeta duša, pesmi. Vedno rabim še nekoga zraven, ker jaz sam sebe drugače gledam in sem mogoče res najbolj kritičen do sebe, ali pa opažam stvari, ki so konec koncev čisto nepomembne pri sebi, to vsi ljudje. In potem vedno je fajn nekoga imeti v studiu zraven in on reče, tukaj ti pa verjamem, tukaj ti verjamem. Tako, evo. Zdaj v prvi oddaji je bil vajen gost Boštjan Romih, vam je on kakšen koristen nasvet dal? On nekdo ni gledal oddaje, ker je v oddaji nam je dal nasvet. Kaj pa to? Urede. Ne, hecate. Malo te šalim. Sam hotla reči, da lahko greš na RTV 365. Ne, hecam se. Ja, je dal nasvete, tudi moram povedati, da je celo oddajo vstal in je tudi spremljal in gledal. Tudi potem je povedal veliko lepih besed, kar nam zelo veliko pomeni. Tudi ko so bile kamere ugasnjene in to je meni bilo res... Jaz res Boštjana cenim, res ga cenim, res ga spoštujem, res je neverjeten v tem, kar dela. Zdaj sploh, ko se nekako podajamo na to pot, da bi radi bili čim boljši voditelji, da bi radi čim boljš podajali stvari. In ko pogledaš potem res nekoga tazga, ki je Boštjan Romih, res mu daš kapo. In s kakšno lahkoto on to dela in podaja te informacije in vodi oddaje. Res, jaz se ga spomnim še, sem bila otrok, ki smo ga gledali na televiziji in potem, ko mi je segel roko in sem tako živa, Lucija me veseli, tako vem in jaz tako, res. A ti veš, kdo sem jaz, ker jaz vem, kdo si ti. Boštjan Romih, ne, res. Res, moram reči, da res ga visoko spoštujem in vse besede, ki jih je namenil, si jih res vzamemo v čast in veselje. In ravno on pravi, vsak glas je dober glas, da ni slabega glasu. In ko smo se prej pogovarjali, da se ne moramo slišati, vsi imamo dobre glasove. Vsi imamo dobre glasove. Samo navadite jih. Točno tako. Ja, nič, Lucija, Dejan, počasi smo prišli do konca našega pogovora. Ja, hitro je 1 ura minila. Veš kaj, če imaš Dejana zraven, ne hica se.
Jaz verjamem, da bi še lahko klepetali. Imam pa za konec za vsakega gosta pripravim 3 časopisne naslove, Okay. ki so plod moje domišljije, pa pokomentiramo, če bomo to lahko kdaj brali o mojih gostih. Okay. Okay. To je čisto plod Okay. moje domišljije. Prvi je takšen: dobro jutro Slovenija, prebujali se bomo z Lucijo in Dejanom. Če vam kdaj ponudijo jutranji termin. Koliko je pa to zjutraj? Ja, mislim, da se v 5 dobivamo. Bi sprejela ta izziv? Ja, bi sprejela ta izziv. Ja. Definitivno, z največjim veseljem. Pa še ljubica zraven. Pa še ljubice. Pa bi bili dve blondinki, Ampak ne, da pa koga da- izrineva, Ja. ne da koga izrineva, Ja. ampak da se samo družina poveča. Tako. Tako, evo. Bi se prebujali z glasbo, s plesom, Aha. s čim? Z vsem. Vsem. No, v redu, evo, že pošiljamo. Kanač. Spremljala sem pogovor pri Fejmečih, ko si rekel, da bi bil rad voditelj, to je bilo, ne vem, 2 leti nazaj, pa se ti je uresničilo. Ne? Ja. Da ne boš zdaj dobil klic z dobro jutro. Tudi če ga, odlično. Tudi če ga, odlično, nobenega problema. Ne, jaz res imam rad izzive. In zadnje čase tudi karkoli rečem, da bi rad naredil, očitno neka ta moja bikovska kri, trma. Že Ja, pri horoskopu. Ne, ja, ne, zaenkrat moram kar potrkati, zaenkrat to, kar sem si nekako zamislil, se je uresničilo. No, očitno moram začeti paziti, kaj govorim. Hoče zadeti na lotu. Ne, to nočem. Torej, to je čisto možno, da bomo Čisto brali. Mislim, čisto možno. Zdaj tako, plod moje domišljije, ne, če se to zgodi, jaz rečem ja. Ne, Ampak to je plod njene domišljije. no, mislim, plod tvoje domišljije in plod moje domišljije. Ampak to bi bo bil lahko stane skupaj. v vesolje. Ne? Ja. Ja. Ok, gremo naprej na Potem, naslednji članek. naslednji- Zajadali smo, zaciklali smo se. Lucija Vrankar odpira svoj zasebni vrtec, glasbene urice bo prevzel Dejan Vunjak. Ja, dej nehaj. Ej, to je pa zelo dobra Čakaj, poslovna kako ideja. si rekel? Čakaj, a bomo imeli Lucijo, ne, veš, kaj bomo dali drug ime. Lucy Dejan vrtec. Vrtec Lucy in Dejan. Z nasmehom v nov dan. Zdaj smo pa že 50-50. Že pol Ni več samo honorar po tvojem vrtcu. Veš prvo, kao, da ti ima okle lepo, A zdaj bomo me že delali sama po dala. kurikulu ali bomo imeli kakšen Montessori, kaj bomo imeli? Ja, čeprav jaz iskreno bojem pišem, kaj ne vem. No. A imaš otroke že v vrtcu? Kaj, ne, Ne še. ne, otroke. Otrok še nimam. Aha, te še čaka ta. Kaj? Ne, to me še čaka. Uvajanje te še čaka. Uvajanje Mogoče me bo še- imela pa Uvajanje, Evo, lej. uvajanje me še čaka in bajet, ko vsi pravijo, da ko začne otrok v vrtec hoditi, pol tudi tisti par mesecev bolezni, karkoli domov prinese, tistega pol kašljanja na vsega, Ja. da mi je spol. Je kar Takrat zabavno. moram česen začeti. V bistvu takrat ne smemo ja, snemati. poveš iz oddaje. lastnih izkušenj. Koliko mesecev? Odvisno, koliko otrok imaš. Okay. Torej, to je tudi možno. In tretji naslov, Dejan Vunjak in Lucija Vrankar se podajata v igralske vode, ponedili so ima glavni vlogi v slovenskem filmu. Jaz bom rekla za Dejana, da ja, zase pa iskreno mogoče ne. Ne, Pa lej, ne vem, da A ne. ne bi. neka romantična Ja, bi. komedija. Lih to, kaj če bi bila romantična, ko jaz ne vem, če bi to lahko. Kaj pa mogoče Ja, kakšna pa se bi bila- detektivska serija. Joj. Se bi bila una tragi romantična zgodba. Ko v bistvu, Romeo. noče me. Ne, če bi bila Lahko jaz mogoče klečoplazim in samo. Ne bo kakšna akcija, z kakšno aviacijo, veš, da bi skakala iz aviona, pa Ja. to pa bi. Da lahko svoje znanje aviacije. Ja. No, vidim, da Mislim, ne ne bova bi- v isti seriji, ker jaz ga bolj raj romantično delati, kot skakati iz Aha. aviona. Se pravi, Preskači imamo za- dva scenarija. Ja. Tako, Dejan vsak in svoj Lucy sta v filmskih vlogah, ampak vsak zase. Ja, ja. Romantična. Ena oddaja je bila dovolj. Ja. Ne, kaj pa, Ja. pustimo se presenetiti. Težko je reči v življenju, karkoli ne pa ja. Ja. Ker človek se skozi leta spreminja, spreminjajo se želje, spreminjajo se prioritete, spreminjajo se cilji, glede na izkušnje, ki jih dobivaš skozi leta. In jaz si že skoraj ne upam več reči ne ali pa ja. Bomo videli, pustimo se To je že presenetiti. ta modrost, ki pride. Ja, z leti, ne. edino Ja, stvar, no, kar smo pa le nekaj let starejši od te gospodične klele zraven. Edino mene stvar, na kar let. lahko rečeš, je ja, pa ja. Ja, pa ja. In ne. ne se zgodi, kar se bo zgodilo. Ja, točno No, tako. mi bomo pa z veseljem spremljali in upam, da se vam zgodijo same lepe stvari. Hvala, da ste Enako. si vzeli čas Hvala in tebi vse za- dobro vam želim. Hvala tebi za odlična vprašanja, pa upam, da ne večkrat povabiš, ker Pa so se zabaven bili fajn, pa intervju, lušno. No, No. zmenjeno. Dej, Bo kar en Isti datum, čez en mesečni let, termin. isti Kavico datum, imate dobro, tako da isti datum, Pridemo. čez eno leto se tukaj dobimo, pa pogledamo, kje smo. No. ne, Zdaj pa kot obljubljeno bo šel v Ja. našo redakcijo malo za Zdaj gre pa za 5. Čau, živijo! Čau, hvala. To je bil Šokest, hvala, da ste bili z nami.